S postavljanjem ekoloških otokov so v občini začeli v letu 2002, zdaj jih je okoli 300. Imamo po občini Krško še eno težavo, to so Romi, ki prihajajo na ekološke otoke, iz njih brskajo odpadke, kljub temu, da so na ekoloških otokih razobešena obvestila, da so odpadki, ki so na ekoloških otokih, niso občanovi, ampak da so ali od podjetja ali od embalažnih družb, zato je prepovedano brskati po odpadkih. Ker občani zasledijo to početje, naj sporočijo v Kostak, ki želi doseči večjo urejenost na ekoloških otokih, dodaja. Zato smo tudi nekaj ekoloških otokov uredili z ograjami in s ključi in te ekološki otoki so v boljšem stanju kot drugi. Nekateri se pa še pojavlja nered, vendar poskušamo z dodatnimi ureditvami in dodatnimi osveščevalnimi akcijami spodbuditi občane, da so te ekološki otoki urejeni. V občini zberajo ločeno kar 70% odpadkov, vendar opažajo, da se v rumenih zabojnikih za odpadno embalažo znajdejo tudi odpadki, ki vanje ne sodijo. Posledično seveda potem družbe za ravnanje z odpadno embalažo, ki so lastniki te embalaže, zavračajo prevzem teh odpadkov. Posledično pa tudi te odpadke težje sortirati. Namreč manjši kot je delež uporabnih surovin v teh odpadkih, manjši so potem izpleni, manjša je potem možnost recikliranja. Gabrič vidi rešitev v dodanem zabojniku za mešane komunalne odpadke na ekoloških otokih. Namreč velikokrat, ko ljudje pridejo na te ekološke otoke, imajo še nekaj odpadkov zraven, ki ne spadajo med ločene zbrane in treba jim je dati možnost, da to odložijo tam, kamor je to mogoče, oziroma tam, kamor je to dobro, da se odloži. Nepravilnosti so tudi pri odlaganju bioloških odpadkov za kompostiranje, ki jih ljudje odvržejo v zabojnike v plastičnih vrečkah in te se znajdejo med kompostom, ki ga delijo občanom brezplačno. Sicer kakovost komposta ni sporna, ker ga z analizami redno preverjajo, še pravijo v Kostaku.